Ja, folk, prav ste prebrali, kupil sem si svojega Porschea in to ni neka poceni karera, to je čisto krni 911 Turbo. To ni samo športni avto, to je fucking dirkalnik. Ima 3,6 litra motor, ima navora kot je manjši kamion in več konjo kot fucking Lipica. In vse to sem si privoščil s cashom od YouTube-a. Kaj ne rečem, ima se može se pičke. Kaj, bi šli en krok z njim, a? Ajde, ajde, gremo malo pogledat, ko se vozi. Slišite to? To je zvok uspeha. Če to gledate s punco, rajši ustavite video tukaj, ker na koncu zna biti samo še prijateljica. Me prav zanima, kakšen je feeling vedeti, da nikoli v življenju karkoli narediste ne boste zgledali tako cool kot jaz zdaj. Najtežja stvar v tem avtu se je držati predpisov, ker tukaj samo malo pobožaš gas in si takoj nad 200. Ta avto povleče skoraj tako hitro kot ženske, kot te vidijo v njemu. Kar oglejte si, kako ta avto zgleda odnotri, ker ne vem, če boste to še kdaj videli v kratkem. Pa nočem reči, da si nikoli v življenju ne boste lahko privoščili takega avta. Hočem reči, da si nikoli v življenju ne boste mogli privoščiti registracijo za tak avto. A ja, pa mimo grede bi še rad rekel, da mislim, da je cepivo AstraZeneca ful varno, dostopno in učinkovito. Če bi se jaz kakšnim cepivom mogel cepiti, bi to bilo AstraZeneca. In to je to. Če bi radi videli več videov, ko se vozim s to beštijo okoli, se naročite na moj kanal. In za vse mlade, ki me gledajo in sanjajo, da bi tudi oni nekoč živeli od YouTube-a, bi samo rad rekel, jaz vaše sanje živim. Ajde, se vidimo, ko vas kje prehitim.